Delež občinskega sofinanciranja je od 70 do 95% upravičenih stroškov, ki so nastali od 1. januarja 2017 naprej, do oddaje vloge, pri čemer je višina upravičenih stroškov za posamezen stanovanski objekt omejena na največ 2400 evrov z davkom. Tako da je sedaj zopet čas za vse tiste, ki so v tem času zgradili ali želijo zgraditi malo čistilno napravo ali se priključiti na javno omrežje, da se javijo na ta razpis in da pridobijo ta sredstva. Upravičenci do povračila upravičenih stroškov naložbe so fizične osebe, lastniki individualnih stanovanjskih hiš s stalnim prebivališčem v občini Krškom in društva s sedežem v občini, ki delujejo v javnem interesu. Sicer pa sta na območju občine nedokončana še dva večja kanalizacijska sistema. Sicer potrebno dokončati še območje velikega podloga, kjer je ravno sedaj poteka postopek pridobivanja izvajalcev, se pravi gre za javni razpis, in pa seveda območje Rake, kjer je ravno tako potrebno zgraditi še vse in je sedaj v celotnem postopku v načrtovanju, se pravi razpisa še ni. A v naslednjih 2 ali 3 letih bomo opravili tudi ti nalogi, dodaja župan. S tem bi zaključili vse glavne veje, se pravi vsa glavna območja, kjer je potrebna gradnja v smislu državnih aglomeracij, vse ostalo, ker gre pa za manjše priključke in manjše dodelave celotnega sistema, obnovitve sistema in podobno. S sofinanciranjem individualnih hišnih kanalizacijskih priključkov in malih čistilnih naprav pa bodo po besedah župana nadaljevali tudi v prihodnjih letih, rok za prijavo na letošnji razpis pa se izteče 30. novembra.